Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bom odgovarjala na dve vprašanji, in sicer čustveni vzrok, zakaj ne morem shujšati v trebuh oziroma zakaj se nabira maščoba na trebuhu, in drugo, čustveni vzrok, zakaj peša imunski sistem. V glavnem, v obe dveh primerih dve vprašanji, ki sta jih postavili gospe. Ena, kakor shujša, se zredi nazaj, enostavno niha ji po 15 kg gor in dol in si lahko predstavljate, kakšno mučenje je to. Najprej te shujša, potem, ko se začne rediti, ko enostavno ne more ustaviti teh podivjanih konjev lakote in spet pristane na preveliki teži in samo obtoževanje in. Druga gospa, leta in leta se ji že dogaja, od tega, da je zbolela za rakom, do tega, da ima težave s herpesom. Mislim, ne me vprašati, kaj nima. Dejstvo je, da skoraj vse bolezni, kar je možno avtoimunih, vse je pokasirala. In ni jasno, kaj je narobe. No, danes bomo govorili o čakri, ki je odgovorna tako za eno, kot za drugo stanje. Pa bi človek pomislil, katera čakra v telesu je tista, ki ne deluje dobro, glede na to, da solarni pleksus, timus je žleza, kjer je inkubator imunskega sistema. In zdaj bi rekli, se pravi, je problem s srcem. Ja, za imunski sistem absolutno je povezano s srčno čakro in je povezano z občutkom krivde. Ampak krivda pa vpliva na prvo čakro, in v obe dveh teh primerih sta dejansko je blokirana prva čakra. No, zdaj pa, da si boste lažje predstavljali. Naše telo je kot zemljevid naših čustev. Prva čakra se drugače nahaja na konici hrbtenice, se pravi točno na trtici. Na drugi strani je na sramni kosti je spolna čakra in obe te dve čakri delujeta v paru. V bistvu v nekaterih virih pa lahko najdemo, da prva čakra je pa točno na sredini presredka. No ja, to je pa točno na polovici, a ne? Tako da v glavnem ta del, temelj, je porušen. In porušen je z rušilnimi čustvi v obeh primerih, kot so krivda, strah in jeza. No in dejstvo je, da na prvo čakro, prva čakra je povezana z fizičnim preživetjem, z domom, z zavetjem, z občutkom varnosti, z zaupanjem v to, da bomo preživeli, fizično preživeli, tukaj na zemlji. A neka recimo kronska čakra, ta je povezana z zaupanjem v veliki božanski načrt, v stvarstvo. Medtem, ko prva čakra je pa povezana z nekako zaupanjem v življenje, zaupanjem, da nekako bo že šlo naprej. Ne? In tudi, recimo, kdor želi imeti vse pod kontrolo in planira, kako bo to naredil, kako bo ono naredil, kako bo to, kje zablokira? Ja, solarni pleksus, ampak v osnovi ima pa problem prva in druga čakra, ki sta temelja in tega temelja sta enostavno čist zrahljana. No, zdaj pa kaj v tem primeru narediti. Tisti, ki vidite, da vam niha gor pa dol teža, da se vam nabira teža na predelu trebuha, no zdaj seveda, lejte, razlika je, nekateri imajo tukaj gor maščobo, v bistvu nad pasom je kar tak obroč, je povezan s solarnim pleksusom, se pravi, solarni pleksus je povezan z jezo, z odnosi. Tisti, ki imajo pa spodni del trebuha, veste, imate jo tako normalno, pa je pa kar bunkoven, tukaj je pa povezano z zaščito spolne čakre, se pravi ranjena kot ženska, tudi ranjen kot moški in si naredi oblogo v tem predelu. No, tako da, katera podzavestna prepričanja so tista, ki blokirajo delovanje prve in druge čakre, ampak prav prve, se pravi, preverite, strah me je življenja. Strah me je, da ne bom imela za preživetje. Strah me je, da ne bom imela dovolj denarja, da plačam položnice. Strah me je, da bom kaznovana.
se pravi, ali pa da me zasačijo. To ni nujno, da se opravičujem iz tega življenja, prav ta strah me je, da me zasačijo. Ni nujno, da je iz tega življenja, ampak vlečemo kot duša za seboj neke programe in ta strah me je, da me zasačijo. Poglejte, lahko je vaša duša prišla to življenje predela, to, mogoče to prenašajo vaši predniki. Poglejmo samo drugo svetovno vojno. Druga svetovna vojna je bila povezana s tem, da so se ljudje skrivali, da je bil strah, da niso vedeli, kako preživeti. In če vi kot duša predelujete drugo svetovno vojno in spet se lahko vprašate z mišičnim testom, recimo, lejte, če jaz zdaj sebe vprašam z mišičnim testom, se pravi, moje ime je Minka, grem naprej, potem pa druga stvar, moja duša v tem življenju predeluje drugo svetovno vojno. Jaz grem naprej, zato ker vem, da tukaj jaz kot duša predelujem moje zadnje življenje, ki sem ga živela v času druge svetovne vojne. In vi sami lahko pri sebi to preverite, če se to vam dogaja. V glavnem in je lahko prav ta strah me je, da me ne bodo zasačili, povezan s tem, da je to vaša duša prinesla iz prejšnjega življenja seboj. Juhej, a ne? Cela mešanca vsega skupaj. Dejstvo pa je, da naše telo pa potem kaže zemljevidje, kaže, kje imamo kaj za počistiti, kje imamo kakšne stvari, kje imamo nakopičeno energijo in s tem seveda ali je maščoba, ali smo presuhi, ali imamo šibke noge, kdor ima šibke noge, pomeni, da ima zelo šibko prvo in drugo čakro, predvsem drugo, se pravi spolno čakro, ker spolna čakra navdaja, napaja z energijo noge. Tudi ne, ta na koncu trtice ravno tako deluje na noge. In vidite, da prav te dve, ne, ki delata v paru med seboj, vidite, da kdor ima ta del blokiran, ima tudi hrbtenico blokirano, se ne more premikati, mogoče enkrat mi je gospod govoril, da se je njegov dedek premikal kot robot, tako. V bistvu je bil čist blokiran, prva, druga čakra, prav zmrznjen je sta. In seveda, ki ima on težave, prav isti predel. Zdaj, če pogledamo naprej. Prva in druga čakra, ki sta povezane prav z maščobo na trebuhu in z imunskim sistemom, sta tudi povezani s krivdo. Krivda, joj, strah me je, da se kaj ne bo izvedel. Ne? Mogoče, poglejte, nekdo skače čez plot. In mogoče prekine vezo, ampak zdaj ga je pa strah, da se ne bo izvedel. In živi v strahu in v krivdi, ker ne, krivda, neresnica vedno povzroča krivdo. In vse to pol vpliva, seveda človek se mora zaščititi. Zato je pomembno, dajte preveriti, katera čustva so tista, ki vas blokirajo. Druga stvar pa je, kdor ne more shujšati, recimo maščoba na trebuhu, je strah me je pred lakoto. Strah me je, da ne bom imela za preživet. Poglejte, če imam jaz v svoji podzavesti strah, da ne bom imela za preživet, ali pa strah me je lakote, ko zagledam hrano, jaz bom jedla in se ne moram nasetiti zaradi tega, ker kaj pa je, če je to zadnji moj obrok. No, večkrat sem imela primere strank, ki so prišle na svetovanje, da so, ko smo preverjali z mišičnim testom, prav to, zakaj ne moram shujšati, da smo prišli do tega, da v enem od prejšnjih življenj sem umrla od lakote in sem naredila dušno zaobljubo, da nikdar več ne bom trpela lakote. In zanimivo, ena od teh dam dela v kuhinji in ona je pri koritu. Ona je poskrbela za to, da ima zmeram dovolj hrane. Dajte to preveriti. Zanimivo je, tudi prva in druga čakra sta povezani z ta spodan del našega telesa, zadej na hrbtenici, točno nasproti popka, na hrbtni strani, se nahaja čakra, imenuje se Ming Ming. Ta čakra Ming Ming je povezana z črpanjem energije v višje čakre, se pravi gor po hrbtenici, kundalini efekt ga črpa gor. To, kar vam danes govorim, je že znanje iz knjige, ki jo še pišem, naslov bo po vsej verjetnosti, ko imajo čakre žur,
In to bo išlo, ne vem, jeseni, pozno jeseni, nimam pojma, ampak letošnje leto, imam že skoraj do konca napisan. V glavnem, pojmo zdaj na tole čakro Meng Meng, ki je na sredini hrbtenice oziroma nasproti popka. Ta je povezana z jezo in je povezana seveda spet s trbušno maščobo, ne, ker je povezana tukaj s popkovno čakro in po drugi strani povezana je z visokim krvnim tlakom. Ljudje, ki so v nekem krču, dejansko jim zaradi tega, ker je ta čakra blokirana in seveda kaj jo blokira, vse kar je po hrbtenici, je povezano s preteklimi življenji, blokirajo strah, jeza, zamera. No in zdaj pomislite, ne samo, da ima nekdo od teh ljudi, a ne, ki ima blokirane prve čakre, težave z maščobo na trebuhu, po večini imajo ljudje visok krvni tlak, lahko imajo oblive vročine, enkrat jih zakuha, drugič jih zebe in padec imunskega sistema. No zdaj pa pojmo na ta imunski sistem. Nekdo, ki ima herpes, potem zboli za neko avtoimuno obolenjem, potem zboli za rakom in tako naprej. Kaj mu telo v osnovi sporoča? Ne? Eno je kronična žalost, ki se usede na srčno čakro in blokira timus. Timus pri ljudeh, ki so kronično žalostni, lahko z leti celo odmre. Pomislite, posuši se, žleza dobesedno neha delati. Po drugi strani pa vse to, ta žalost, zamrzne dobesedno vse čakre. Zdaj pa, kaj to pomeni? Ko zamrzne energijski pretok čez čakre, to vpliva tudi na to, da naše celice nimajo pretoka in postanejo trde in nepretočne, oziroma naše telo občuti ves čas občutek, da je treba pobegant, da ni v redu tako kot je, se pravi, se zbudi občutek boj ali beg in ko se to zbudi, pomeni, da so telo je v kronični pripravljenosti, se pravi, je tukaj kronični stres za precelice in telo začne zbolevati. Zdaj pa kaj narediti v tem primeru? Spet boste preverili z mišičnim testom. Svoji duši nosim kronično žalost, ker ni nujno, da iz tega življenja. Jaz vem, da ko sem jaz čistila mojo žalost, nekaj je bilo iz prvih let življenja. Recimo, zanimivo, vam povem iskreno, zadnjič enkrat se mi je, no zdaj, ko sem bila pri kiropraktiku, se mi je zgodil, da tukaj odzadej na hrbtenici, prav tam, ki je na zadnji srčni čakri, masira, pa pravijo, je tle pa tolka, kopičene, tle pa blokada, in so reka, pa se me nič ne boli. Ampak naslednji dan, nekaj delam za računalnikom, primem kozarec vode, in mi pride, druge besede ne moram reči kot flash, preblisk, videnje, ne vem kako ne rečem, ko prejem tist kozarc vode, sem občutila moja čustva, ki sem jih občutila kot mečkana punčka, ko sem se zavedla, da, ja, v osnovi sem občutila, da nisem ljubljena. Poglejte, celični spomin, vsa ta čustva, ki smo jih nekoč doživeli, se nekam zapišejo. Ne, in bi človek rekel, ja, pa si drugi otrok, pa si prva punčka, pa so te imeli rad. Ampak ni pomembno, kako nekdo logično opiše, pomembno je, kaj sem jaz občutila. In zdaj pogledajte, v petih letih, štiri otroci, jaz sem bila druga punčka, tista, ki, ko sem bila mečkana, je moj brat ravno shodil, ki je starejši od mene eno leto pa 4 mesece. In ko sem bila jaz stara leto pa pol, se je rodil drug brat. In se pravi, jaz sem dobro shodila, ko se je rodil fantek, moj brat. In sem dejansko poskrbela, sem bila tista pridna punčka v mes, da so bili vsi srečni. Ampak, ki sem pa zdaj tukaj jaz? A ne, in to je tisto, kar se zapiše. Da se razumemo. Tukaj ne kažem s prstom na nikogar, ta je kriv, ta je kriv. Moja duša se je odločila, da bo to izkusila, zato da bom pozdravila druge rane, ki jih vlačim kot duša za seboj.
In vse je prav, in v bistvu točno take izkušnje, ki smo jih doživeli kot otroci, to ramo za svoj razvoj, za svoj napredek. Čeprav verjamem, da mnogi pač niste imeli, mogoče niti ne fizično, fizičnega obilja, ampak na konc koncev, še manj mogoče psihično obilje. No, sem brala eno zgodbo od ene gospe, kako je v bistvu njen oče bil alkoholik in takrat, ko je pil, je pač bil dobre volje in ona je uzavestila, da ta mečkan alkohola je to čist normalno in se je poročila z moškim, ki je bil tiran in takrat, ko je pil alkohol, ko je bil vinjen, takrat je zganjal na dno spolni teror, fizični teror in še psihični teror. In je rabila leta in leta, da se je izlušila iz tega odnosa. Pač, duša se uči skozi življenje in dela lekcije. Zdaj, če povzamem vse skupaj, kar se tiče tega, kako shujšati in kako okrepiti imunski sistem. Ja, potrebno je počistiti podzavestne prepričanja in drugo stvar, potrebno je nahraniti naše celice. In to, kako nahraniti naše celice, ja, spet sem pri vitaminčkih in spet vam bom pokazala to, kar res verjamem, a vam povem ta zadnjo zgodbo. Tako neverjetno. Gospod me je klical, ženo je kap zadela in je nepokretna in je probal že vse, kar je na tem, mislim, ogromno stvari in po nekem slučaju naletel na mojo spletno stran in začel prebirati in me je poklical in je rekel, a mislite, da tole vaše bi lahko pomagali. In sem mu dala šejke sem mu dala, ženo hrani po sondi, dala sem mu omega 3, dala sem mu karotenoid in dobro, še B vitamine in kaj se je zgodil. Po parih dneh me je klical in je rekel, vidim, da na moji ženi koža ne visi več na njenih bedrih, da se je začel nekaj spreminjati. Prav tisto, nekaj se je zgodil in jaz vem, da takrat, ko nahranimo celična prehrana, je ključna. Mi lahko samo meditiramo, ampak tudi naše celice pa fizično potrebujejo kakšno zadevo. In za vse tiste, ki gledate tele videe, če se boste kdaj odločili, da boste mogoče poskusili prehranska dopolnila, na moji spletni strani dobite tudi prehranska dopolnila, napišite kodo popust. V glavnem, omega 3. Zakaj je ključna pri hujšanju? Zato, ker tvori hormone DHEA in rastni hormon, ki vplivata na to, da se dobesedno preoblikujemo med spanjem. Zakaj šejk pomaga pri tem, da nekdo shujša? Zaradi tega, ker ima noter 22 aminokislin. Aminokisline so gradniki novih celic in tudi gradniki hormonov in hormoni delujejo na to, da pač se sproži hujšanje, hkrati, ker je noter krom. Krom je pa mineral, ki preprečuje naval želje po sladkam. In komor manjka kroma, lejte, bo imel neprestano željo proti to, kiki sladka. Sladko. Ne more se upreti. In to je točno pomankanje kroma. Krom, dejansko, če greste brati knjigo, recimo, tudi z oglikovimi hidrati ste zasvojeni, ta knjiga točno piše o tem, ne moreš dobiti toliko kroma s hrano, kot ga potrebuješ. Potrebuješ prehransko dopolnilo. No, za vse tiste, ki želite shujšati, imate knjigo, ko imajo hormoni žur, ker tukaj noter pišem celo rumeno poglavje o tem, kako kombinirati hrano, kaj jest, kaj je za zajtr, kaj je za večerjo, da se uredi pač hormon lakote, inzulin. No, tako da v glavnem, ja, no, sem ogromno povedala, aha, še en nasvet za to gospo, ki ima herpes, pa raka, pa kupi imunski sistem, ta sistem se je izrušil, v tem primeru ona vzame trojček in sicer karotenoidi, jemlje se 3 na dan, to je koncentrat korenja, paprike, paradižnika, jagodičja, vzame flavonoid je iz brusnic, robidnic, notar je resveratrol, to je vijolična barvila, ki delujejo na medcelično tekočino in delujejo na čiščenje limfe, za 90% počasni rast rakastih celic. In tukaj imamo še kruciferus, to je pa izvleček iz brokolija, cvetače, zelje, repe, kolerabe in kruciferus, to so
notar je snov surforafan. Surforafan, ta snov, deluje kot lebdeči papir in dobesedno nase poveže, zveže, prilepi vse, kar je hormonskih motilcev, težkih kovin, pa vseh ostalih zadev, ki motijo delovanje imunskega sistema. No ja, zdaj sem kar precej povedala, a gremo še na eno sporočilo. Zdaj tukaj očitno imam danes oštove karte. Danes dopoldne sem kazala enemu gospodu karte prehodu na vodobo in je bilo tako zanimivo, je rekel, kako pa to deluje. Se nekaj lete preprosto, vprašate, kaj je danes moje sporočilo. Prvič sem ga srečala, v glavnem nekaj je pač en monter, je vzel tri karte in a veste, katere tri karte je dobil? Bogastvo, izobilje, pa zdravljenje. In jaz mu preberem sporočila in sem rekla, lejte, vam stvarstvo sporoča, da je dovolj denarja, da morate zaupati stvarstvu, da tisto, kar vas veseli, to vas bo tudi nahranilo. In sem ga vprašala, kaj je tisto, je rekel, joj. Je rekel, jaz imam kmetijo, imam ekokmetijo, imamo šampinjone, ampak delam v službi zaradi tega, kar me je strah spustiti varnost. In sem rekla, joj, vi ste tako kot oru, ki je na polici in je tako, bi poletel, ampak ne, gnezdo je varno. Ampak bi poletel, ampak gnezdo je varno. In je rekel, ja, imate prav. Se nekaj zaupajte, stvarstvo vam sporoča, vas bo podprlo. No, pejmo še na ošotove karte. Ošotove karte pa so, a ne, zanimivo, tole sporočilo, a ne, kar sem vam zdaj le povedala, je direktno povezano s prvo čakro, preživetje. Zaupaj, počisti v strah, dovolj, da pride obilje vsega dobrega v tvoje življenje in ponavljaj si, bogatstvo priteka k meni v slapovih obilja. No, pa da vidimo. Še ošotove karte, eno bom vzela. Odvržite breme. Kdo vam sedi za vratom, kdo vas šofira, kdo vam kaže smer in poglejte tega reveža od spodi, ki je že čista dio in tukaj nekdo, ki je na njemu, pa še kikirika zraven. On vse ve, kako bi njegovo življenje moglo teči. In to je tisto, kar blokira prvo čakro. Nekdo vas šofira, določa, kako more biti, vi želite ugajati, ampak umirate. In potem odreagira imunski sistem, redite se, rešujete težo, namesto, da bi odvrgli tisto težo, kar vas bremeni. No ja, rečte je enostaven. Narediti mečkan teži. Ampak mislim, da mečkan sem kvalificirana v tem, ker kakšen korak sem v življenju že naredila. Tako da enako želim tudi vam, delajte korake in ko upamo narediti kakšen korak, lejte, stvarstvo nas vedno, vedno podpre. Vedno zaupajte. Boste videli, v vaše življenje bo prišlo vse, samo odpreti je treba roke in dovolj, da pride. Uživajte, imejte se radi in dovoljte, da vas ima tudi življenje rado.